Ker je bilo Novo mesto do osvoboditve obdano žico, so najprej pripravili spominski pohod, ki se ga je udeležilo približno 150 ljudi. Med njimi tudi najstarejša pohodnica Marija Zupančič, ki je tokrat pot prehodila že 25-tič. Jaz sem bila pregnana med vojno, 42. leta so nam vse požgali, ker se oče ni javil. Ampak sem zgubila očeta, brata in sestro v partizanih. 12-kilometrska pot se je začela z odkritjem turistično-informativne table Novo mesto v Žici. S tem smo postavili Novo mesto obok vsem tistim velikim evropskim mestom, ki uživajo slavo herojev v borbi proti antihitlerjevski oziroma v antihitlerjevski koaliciji. Osrednji govornik na mitingu, Bogdan Osolnik, je novomeščane z balkona Rotovža kot poveljnik partizanskih enot prvič nagovoril že leta 1943, ko je bilo mesto po kapitulaciji za kratek čas osvobojeno. Do prave osvoboditve je nato prišlo slabi dve leti pozneje. Jaz sem tukaj predvsem kot eden od tistih novomeščanov, ki so nekoč bili mladi in doživljali vojno, okupacijo Novega mesta in potem seveda bili v središču upora. Miting so sicer posvetili tudi zmagi nad nacizmom in fašizmom, dnevu Evrope in mesecu mladosti. Pot je dejansko spomenik. Je pot, pohodna pot objetega mesta, objetega v Žici, v bunkerjih v času narodnostnega boja. Je prav gotovo ponos Novo mesta, res heroja v tem smislu. Toliko padlih v Novo mesto 1800, samo mesto 230. To ni mehna stvar. Prireditev na glavnem trgu so popestrili recitatorji in pevski zbori novomeških osnovnih šol.